našim fantom ne manjka motiva, da se spodbujajo med seboj. To je tisti pravi pristop, ki ga seveda želimo na takšnih odločilnih tekmah. Za kakšno peterko se bo sedaj v začetku tretje četrtine odločil Aleš Pipan. Bomo videli čez nekaj trenutkov na zaslonu paso. Turki Bogdan Tanević je seveda lahko zadovoljen. Turki so potegnili, pobegnili ob zaključku druge četrtine. Drugače je bil izid se skozi praktično izenačen. Najvišje vodstvo turške reprezentance je bilo 10 točk, naši pa več kot 3 točkami prednosti nikoli v tem srečanju niso vodili. Aleš Pipan torej nadaljuje s Peterko, Bečirović, Nesterović, Udrih, Mahbar in Brezec. Na parket za turško reprezentanco pa prihaja kot prvi Erdogan, izredno racionalen košarkar, njihov najboljši strelec, ki ne meče nepotrebno, v prvem polčasu recimo za 2.4-5, poleg tega pa na branilskem položaju Engin Acur, to je košarkar številko 6, pa potem preizkušeni Kutlej, pod obročama pa naj bi zdaj ponovno zaigrala Gündoğan in Peker. Tule je Acur, prva žoga po drugem polčasu za turško reprezentanco. Zaenkrat Turki vodijo za 8 točk. Kerem Gündoğan in Boštjan Mahbar. Čakamo, mora biti tudi na kakšen med Boštjana Mahbarja za razdalje. Če bi recimo njemu stekel med za 3 točke, bi bilo lažje. Zdaj imamo na branilskem položaju Sanja Bečirovića, Bena Udriha, Boštjana Mahbarja, Nesterovića in Brezca, torej zdaj oba naša prva centra na parketu. Danes, kot sem dejal, ne povem to še enkrat, žal ne moremo računati na mladega Stokarja. Prvi turški napad, Peker proti Brezcu. Dobra obramba ponovno Primoža Brezca. In prvi napad imamo sedaj, da izid nekoliko manjšamo. Beno Udrih, Boštjan Mahbar, Kutlaj je vse skozi ob Mahbarju, Nesterović. Kakšna podaja, sedaj spet nesporazum naših, brez rešitve v napadu, Rašo Nesterović proti Benu Udrihu, je sicer letela tale žoga, ki pa ni bila ravno natančna. 44-36 torej ostaja za Turke. Acir, Kutlaj, Gündoğan, Erdogan in Sani Bečirović. Peker, Gündoğan. Sam je zdaj ostal tam nepokrit, na srečo izgrešil tole čisto trojko. Kutlaj, Boštjan Mahbar v dobrem protinapadu. Osebna napaka, no tokrat se sodniki niso odločili za namerno osebno napako. Enkrat v prvem polčasu so podobno potezo Erdogana piskali, mislim, da upravičeno kot namerno osebno napako. Tudi tokrat bi lahko, odločitev je bila drugačna. Sodniška trojica za tiste, ki niste spremljali prvega polčasa, prihaja iz Avstralije, Italije in Porto Rika. Napad Slovenije. Druga minuta, tretje četrtine. Mahbar, prevzel ga je zdaj Gündoğan, lepa asistenca Mahbarja Nesteroviću. Dobro, sedaj ko je Gündoğan šel ven na pomoč o prodoru Mahbarja, je Nesterović ostal sam 44-38. Kutlaj. Gündoğan. Acur. Hitr me zdaj Erdogana. Žoga komu? Naši so menili, da bo žoga pripadla slovenski peterici, no sodniki so videli drugače. V ponovljenem posnetku bi dobili potrditev tega, kar so sodili sodniki, ponovljenega posnetka žal ni. In Turki imajo nov napad 24 sekund. Acur, Erdogan. No zdaj Gündoğan. Dejal sem, da je Gündoğan odličen strelec, poleg tega, da je dober skakalec, 10 točk daje na tekmo in zdaj Turki ponovno boljši za 8, 46-38. Bečirović, slaba podaja Bečirovića. Nesterović je potem napravil osebno napako. Še ni steklo, kot bi si želeli v slovenski peterki. Tule še enkrat v ponovnem posnetku, osebna napaka slovenskega kapetana Nesterovića. Acur, spet sam Erdogan, spet sam. In zdaj žoga našim. Prej čudna, pa zdaj čudna odločitev. Tretja minuta, že tretje četrtine.
Naši zaenkrat niso uspeli zmanjšati tistega vodstva iz polovice, še vedno zaostajajo za 8 točk. Nesterović, Beno Udrih lepo pod obroč. Nesterović Udrih zdaj 46-40, zdaj je treba obraniti kakšen turški napad. Priti do kakšnega lahkega koša, prav lahki koš od danes naši košarkari niso dosegli. Turki in seveda tega niso dopustili. Gilnum, ki prej zadev z razdalje, proti Brescu, zelo gibljiv Gilnum, lepa akcija Kerema Gilnuma. Moram žal priznati, lepo je tole odigral Kerem Gilnum. Če prosti med bo imel in Turki spet 8 toč boljši. Pogledajte, takole hitro, dober zaključek z levo roko preko Primoža Bresca. Še en prosti met ima Gilnum, ki je najboljši turški strelec danes, je že pri 10 točkah. Še vedno tudi dobro izvajanje prostih metov. Turki vodijo za 9. Udrih Nesterović. Nagbar zdaj za 3. Ko bi se Nagbar odprlo, no, to je tisto, kar smo čakali. Ko bi dešli sedaj tudi ostali po stopinja Boštjana Nagbarja. 6 točk se zaostaja Slovenija za turško reprezentanco. Dobri 6 minut do konca tretje četrtine. Peker, Gündüm, Erdogan. Nanje treba zelo paziti. Poglejte, sedaj je šel Nesterović zven na pomoč. Potem pa Turki na srečo niso izkoristili najprej 100% priložnost Gündüma, potem še prosme z razdalje, nova priložnost. Zdaj za Boštjana Nagbarja, kakšen med Nagbarja bil to slab, vendar jasno vam je, kdo je skočil v napadu po tale košarka skoračeno odpadek. Seveda je skočil Primož Brezec. In Slovenija je zdaj prednost Turčije iz polčasa v trenutku prepolovila. Zdaj vidite, kaj vse se da v košarki narediti. Naši košarkari zdaj zaostajajo samo za 4 točke. V obrambi bo treba odigrati še malo bolje. Turki so imeli sedaj v tretji četrtini nekaj prostih, neoviranih metov. Na srečo so prišli recimo Erdogan pa Kutla, v zadnjem primeru tudi Gilnum, turški napad. Açır, Kutlay, Kutlay Nagbar, Peker. A zdaj treba Turke tule ustaviti. Dobro Primož Brezec proti Kutlaju, potem pa mislim, da je bila osebna napaka Bena Udriha. Osebna napaka, da, Bena Udriha. Njegova prva osebna napaka, pogledajte še enkrat, lepa asistenca tule Kutlaja, ki je videl ponovno prostega Gilnuma, brez prostih metov, v tem zadnjem primeru. Erdogan. Nova osebna napaka. Nova osebna napaka naših. To je bil Sani Bečirović. On je dobil namreč osebno napako v zadnji turški akciji Erdogana. Tudi Sani Bečirović. Dve osebne napake ima. Seveda nič hujšega. Serkan Erdogan. Zanesljiv, kadar lahko od veterana z 28 leti, preizkušenega strelca turške reprezentance, tudi pričakujemo. Njegova 8. točka. No, 9. ni zadev in ostaja 50-45. Napad Slovenije. Za zmanjšanje še dobrih 5 minut do konca tretje četrtine. Brezec. Nagbar. Daj Sani Bečirović do meta, kdo je zgrešil tole Sani, spet je skočil, odlično, bravo Primož Brezec. Res škoda, da ne konča tele akcije še z novima točkama, tudi sam vidim tam, da se malce jezi za to, ker žoga po njegovem izvrstnem skoku napadu ni šla skozi obroč, vendar spet je Brezec rešil, lahko rečem, naše branilce z novim skokom v napadu, že njegov četrti skok v napadu. Prosto meta Primož Brezec, Slovenija zaostaja za 5 točk. Do konca tretje četrtine, 5 minut in pol. Vsaka točka z prostih metov je še kako dragocena. Tudi tale Breščeva. V prvem polčasu so naši zgrešili 9-krat z prostih metov. O,
Odlično, Primož, enkrat več, 57-47. 8 točk je zaostajala slovenska reprezentanca v polčasu, v tem nedelu tekme že tudi 9, zdaj pa le 3, menjava pri naših. Primož Brezec zdaj odhaja na klop, namesto njega Marko Milić. Milić seveda zaradi obrambnih nalog, verjetno bo spremljal Pekarja, ki sicer je preveč precej višji, vendar Marko Milić zna odigrati obrambi, no tokrat je prav Milić dobro odigral proti Pekarju, ki je zgrešil, potem pa proti napad Milića, bila je osebna napaka nad Markom v napadu, tole presenečen, pa verjetno ne preveč Kurtoglu, da je dobil novo osebno napako, mislim pa, da osebna napaka ni bila njegova, ampak Pekarja, tako je osebna napaka Pekarja, številko 14, 57-47, prosta meta Marka Milića. Pekar odhaja na klop pri turški reprezentanci, spet je na parketu Gilnum, ki danes igra izvrstno, 14 točk je dosegel, iz igre zgrešil samo dvakrat, prosta meta metal 3-3, zdaj pa prosta meta Marka Milića. Važno je, da se vsaj enkrat zadene, Marko Milić je to že napravil, no in zdaj še enkrat. Nekaj takšnega sem pričakoval, 58-40, še 5 minut do konca tretje četrtine. Erdogan, Kurtoglu, lepo, Bačur Erdogan. Beno Udrih proti Acriju. Bečirović, ki ga spremlja se skozi Erdogan. A zdaj tudi dobar prodor Bečirovića, tako je treba prebiti obramne položaje Turkov. Lepo stani Bečirović na znotraj po turški obroč. In Rašen Esterević je bil tisti, ki je dosegel 50. točko za slovensko reprezentanco. Zaostajamo še 2 točki. Še dobre 4 minute do konca tretjega dela tekme v dvorani Super Arena v Saitami. Gilnum, Marko Milić ga seveda zdaj skuša držati čim da je od obroča, dobro ponovno obrambi Marko Milić. Dobro Marko Milić, dvakrat sedaj da ko ga je Pipan poslal na parket je Milić dobro odigral v obrambi, dvakrat je bil tam nemočen, najprej Peker, potem pa Gilnum. Tole žogo je treba ujeti, dobro je ujel Stani Bečirović, drugače bi izgubilo, slovenski napad se izteka, Bečirović je zadel in to bo še prosti met. To so tisti koši, ki se dalje potrebujemo. 52-52 in prosti met Saniju Bečiroviću. Tule je Sani Bečirović. Dobra igra zdaj naše peterke. Najprej potegnil, mislim da, s tistimi skoki v napadu Primož Brezec. Potem je Marko Milić dvakrat dobro igral v obrambi. Zdaj Sani Bečirović v napadu. No in se skupaj se pozna na rezultatu. 52-52. To da tule je tule naše fante, ki so v dogovoru pred nadaljevanjem. Takole je Boštjan Nagbar zadel v tretji četrtini trojko za slovensko reprezentanco, sicer drugo na tekmi, prvo je na začetku tekme zadel tudi Jaka Lakovič, izid je 52-52, 3 minute 56 sekund do konca tretje četrtine. Seveda bodo naši nadaljevali v peterki, ki je bila zdaj uspešna, Nesterović, Milić, Nagbar, Udrih in Bečirović, ki ima še en prosti met. Turki pa s peterico Akiol, ponovno na branilskem položaju, mislim, da na mesto Acurja, tako je, ne, tudi Acurje, tu se opravičujem, Arslana ni, potem pa Kutlaj, številko 5, Kurtoglu in Gündüz, to je peterka turške reprezentance. Bečirović in vodimo, prvič v tretji četrtini, vodstvo slovenske reprezentance. Beno Udrih skuša ustavljati Acurja, Kurtoglu, Gündüz, Sani Bečirović, zdaj pokriva Kutlaja, ko ni v turški peterki Erdogana. Dobro je zadel Kurtoglu. Vodijo ponovno Turki, 54-53. Se skozi ustoje spremlja srečanje Bogdan Tanjević. Lep prodor Boštjana Nagbarja, škoda da tudi ni bilo zaključka, pa dober skok Marka Milića dvakrat zapored. Bravo naši, tako se je treba boriti. Bravo Marko Milić, lele. Ko ni Brezca je Marko Milić tisti, ki skače v napadu. Dragocenji skoki v napadu, 4 je imel Primož Brezec, sedaj pa 2 zapored, gledajte, tule Marko Milić, škoda da ni v tistem prvem poskusu že tudi zadev, vendar imel bo prosta meta. Zdaj izenačil, upam da bo, trema prostima metoma. To je že storil.
54-54, 3 minute 20 do konca tretje četrtine. Še enkrat prosti met Marku Miliću, podobno kot prej. Enkrat uspešno, enkrat ne, vendar važno je, da je izid izanačen, zdaj na 54. Napad Turkov, Akjol, Kutlaj, spet Kurtoglu, Rašan Esterović je ob njem. Prej je Kurtoglu zadev preko njega, kaj je bilo tokrat, osebna napaka. Ali je tam Milić o pokrivanju Genluma, ali Nesterović, Nesterović je dobil osebno napako. Kako stojimo z osebnimi napakami? Obe reprezentanci sta izkoristili bonus v tretji četrtini. Menjava bo zopet v slovenski peterici, spet bo prišel Primož Brezec, namesto Raša Nesteroviča. Mislim, da je to kar prava menjava, ponovno Aleša Pipana. Danes je slovenski selektor, treba mu je seveda tudi priznati, vedno poleko prave poteze, vsaj v dosedanjem poteku tekme. 54-54, Kurtoglu. Mimo grede, Kurtoglu je na tistem enkrat že omenjenem srečanju letos 30. julija v Ankari bil najboljši turški strelec. Teda je dosegal 16 točk proti slovenski reprezentanciji. Dvakrat uspešen. 56-54, zadnje 3 minute, tretje četrtine. Udrih. Bečirović. Lepa akcija ponovno Bečirovića, lepo je preigral Čenka Akjola, enega tistih mladih Turkov, 19 let ima ta košarkar, branilec visok, 1,98 m, torej idealen branilec pravzaprav. Zanimivo, da je že izbran tudi na draftu za ligo NBA, izbrali so ga namreč pri moštvu Atlanta Hawks. Žilani pa je bil na evropskem prvenstvu turške reprezentanci. Prosta meta Saniju Bečiroviću. Sani Bečirović je izvrsten izvajalec prostih metov, enkrat danes sem že omenil, na tem svetovnem prvenstvu izgrešil samo enkrat. Enajsta točka Bečirovića za izenačenje na 56. Arslan in Beno Udrih. Kutlaja spremlja Bečirović, Marko Milić pazi na Genluma in seveda Primož Brez zdaj na Kurtogloja. To je tale dvoboj. Osebna napaka v napadu, osebna napaka. Kurtoglu se drži ponovno za glavo, danes je že drugič tako jo drži. Silovit glavo bolj bo imel Kurtoglu, upajmo da tudi zato, ker bo slovenska reprezentanca na koncu boljša, vendar ne govorimo prehitro. 56-56 je tule v dvorani Super Arena, ni odločenega še prav nič. Kurtoglu pa ima 4 osebne napake. Dobri 2 minuti do konca tretje četrtine, Bečirović. Napaka Sanija Bečirovića, dobro v obrambi, tisti mladi, ki se naprej predstavljal, namreč Čenk Akjol. Akjol je dobro pokril Bečirovića, spet zapravljen napad naših košarkarjev, ko bi lahko prišli v vodstvo, zaradi osebne napake, seveda dva prosta meta, po izkoriščenem bonusu Primož Brezec ima drugo osebno. Druga osebna napaka Primoža Brezca, preškoda za danes v slovenski reprezentanci Uroša Slokarja, da bi trener Pipan lahko še menjal na centarskem položaju. Spomnite se, kako odlično tekmo je dal Uroš Slokar na srečanju v Saporu proti Kitajski. Čigav skok, na koncu Beno Udrih do žoge. Turki vodijo za ena, spet imamo priložnost, da povedamo. Primož Brezec, Sani Bečirović. No, zdaj dobra podaja proti Brezcu, ali je bil izven igrišča, mislim, da je bila ta sodniška odločitev prava. Tam je bil Portorečan Karijon, ki je dobro videl, res je bil Primož Brezec z nogo izven igrišča, torej še ena priložnost je zapravljena. Dva napada zapored smo zdaj izgubili, ko bi lahko prišli do vodstva. Treba je obraniti tale turški napad, spodrsnjeno Marko Miliću, pa spet Kurtoglu in Primož Brezec. Kurtoglu bo tole skušal zaključiti sam, jasno je bilo to. In naši dobro v obrambi, Boštjan Nagbar, lepo pregravanje Boštjana Nagbarja zdaj. Vendar predolgo takole ne gre tvegati, spet je skočil Brezec. Dejal sem predolgo ne gre takole pregravati, mislim sem seveda na Nagbarja, ki je potem slabo zaključil. Tule vidite tole, pogledajte v skoku pa seveda Primož Brezec. Primož Brezec spet
rešuje, če lahko uporabim ta izraz. Imel bo dva prosta meta. Njegov peti skok danes v napadu. Dragoceni, dragoceni skoki Brezca v napadu. Tudi v obrambi ima Primož Brezec dva skoka. Njegov prvi zgrešeni prosti met. Zdaj je bil Brezec, pri prostih mečih zanesljiv. Ima pa na voljo še enega za novo izenačenje. Še minuta in pol do konca tretje četrtine. Trikrat zapored naši v napadu brez točke. Akjol. Gündlum. Kutlaj. Arslan. Igra z nogo, novi 24 sekund za napad turške reprezentance. Tule je Arslan. Arslan je zadevo eno trojko, prvem polčasu. Zaenkrat edino za Turke. Gündlum, ki ga spremlja Marko Milić vse skozi. Arslan. Akjol. Hitro, hitro, pogumno, mladi 19-letni Akjol. Ima potrebno korajžo, če reče malce po domače za takšne prodore. Čeprav ima le 19 let, zaključuje s točkama in Turki so zdaj ušli za 3 točke, pa seveda Cenk Akjol ima še en prosti met. Spet Turki vodijo za 4. Slovenska reprezentanca recimo s takšno prednostjo sploh še ni vodila. Bečirović. No, tudi tule bo težko. Vendar sani je to sedaj le lepo zadev. Trije visoki Turki so bili ob njem. Sani Bečirović je lepo zadev 60-58. Arslan. Kurtoglu. Dobra obramba naši. Gremo sedaj le proti napad. 2-1. Ošan Akbar zabija, izenačili smo. 60-60. 60-60. Takole zabija Boštjan Nagbar. Nagbar je dosegel 11 točk. Najboljši v slovenski reprezentanci. Bečirović trenutno s 13. Tretja četrtina se počasi končuje. Kuta je zdaj sam prišel do meta. Gündlum dobro potole žogo in Turke imajo seveda še dovolj časa. To imate tudi na vaših zaslonih za napad. Arslan. Gündlum, pa Kurtoglu, grdo je zgrešil, hvala Bogu. Naj mi Kurtoglu oprosti, vendar hvala Bogu, da je takole zgrešil še eno čisto priložnost za turško reprezentanco. In tudi tretji del tekme končan brez vsake odločitve. 60 proti 60, kakšnih zadnjih 10 minut bo to v super areni v Saitami. V tej četrtini so naši fantje nadoknadili zaostanek 8 točk, bilo je 44-36 po polovici tekme, zdaj pa 60-60. Hitro oglas in potem seveda dramatičen zaključek tekme Slovenija-Turčija na svetovnem prvenstvu. In če vidim prav, tudi Beno Udrih. Torej sedaj naša peterka nekoliko nižja, hitrejša. Primož Brezec tisti, ki bo pod obema obročema za slovensko reprezentanco. Pri Turkih pa nadaljuje Kurtoglu, ki ima 4 osebne, pa Gündlum, zelo navaren košarkar, pa mladi Akjol, Arslan in Kutlaj. 60-60, zadnji 10 minut tekme Slovenija-Turčija na svetovnem prvenstvu. Jaka Lakovic zdaj organizira slovenski napad. Milić, Beno Udrih. Še enkrat dobro, Beno Udrih. Še enkrat dobro, Beno. Slovenija vodi za 2, 62-60. Kutlaj, spremljal ga bo seveda Sani Bečirović. Kutlaj se danes za enkrat ni naigral. Arslan in Jaka Lakovic. Lepa asistenca. Dobro, da ni bilo tu koša. Dobro, da ni bilo tule koša. Potem bi imel seveda turški košarkar še en prosti met, tako pa prosta meta. Primož Brezec je napravil tretjo osebno napako, kot vidite tudi na vaših zaslonih. Prosta meta bo imel Ermal Kurtoglu.
Kurtoglu, tako kot ostali Turki danes. Dobro pri prostih metih, 4-4, 5-5 sedajle. Turki so zgrešili samo 3 proste mete, naši pa so zgrešili 13 prostih metov. 62-61. Še en prosti met Kurtogluju. Kurtoglu ostaja 100%, izid je ponovno izenačen. 9 minut in pol, točno do konca tekme. Laković, Udrih. Brezec. Še 9 sekund za slovenski napad. Težak met tole za Bena, vendar Beno je ponovno dobro zadel. Zdaj dvakrat zapored, izvrstno Beno Udrih. Izvrstno Beno Udrih, 64. 62. Slovenska klop na nogah, tudi igralci spodbujajo tiste, ki so na parketu. Hiter zdaj met za 3 točke. Čenka Akiola. To je tisti mladi, ki je že prej enkrat pokazal so svojo odločnost, neustrašnost. On se daje Turke popeljal vodstvo. Brezec. Spet Beno Udrih. Tam je ostal Akiol na tleh. Beno Udrih, bravo, bravo Beno Udrih, bravo. Vrnil je strojko Akiolu, 67-65, še 8 minut in pol do konca tekme. Arslan, on tudi je zdaj navarni Akiol, ponovno ostal sam. Čiral bo skok, Miličov, Sani Bečirović, treba bo umiriti ta napad, počakati malo. No, seveda. Lahko je govoriti tako iz komentatorskega mesta, počakati. Sani Bečirović je gotovo mislil najbolje, tisto podaja proti Brestu, vendar podaja žal ni bila najboljša in Turki so spet ujeli slovensko reprezentanco. Bila je priložnost, da naši ne pridejo do malce višjega vodstva. Ni šlo, da me na teh obležal Beno Udrih, upajmo, da ni nič hujšega, ob njem takoj zdravnik dr. Slobodan Macura. Tole pa je bila zadnja napaka slovenske reprezentance. Sani Bečirović je dal žogo v roke Turku, 67-67, Aleš Pipan bo skušal z minuto odmora spet spraviti naše fante v tisti ritem, kakršnem so igrali malo prej. Bo preizkušeni trenerski lisjak Bogdan Kanević poslal sedaj na parket, mislim, da Erdogan tam že prihaja, tako je, Erdogan je prišel že na parket, poleg njega pa Kurtoglu, izvrstni mladi branilec Akiol, pa Arslan in Günlün. Do konca tekme 8 minut. Laković, Udrih proti Brestu. Kurtoglu, ki spremlja Bresta, ima 4 osebne napake. No, Brezec se odločil za met razdalje. Mora biti bi bilo bolje, če bi skušal s prodorom pod obroč na Kurtoglu, ki ima 4 osebne napake. Ostaja 67-67. Erdogan je bil uspešen. Erdogan je bil uspešen in vodijo Turki. Vodijo Turki. Turki, vsaj kar se tiče prodorov pod naš obroč, bolj pogumno. Bečirović, Milić, Jaka Laković. Spet so Turki vzeli žogo. Prelahke koše nam dajo. Prelahke koše nam dajo Turki. Zdaj po napaki Jake Lakovića. 71-67 vodi Turčija. 7 minut do konca tekme. Bečirović. Brezec. Spet razdalje Brezec. Toliko je dobro. 71-69. Vendar treba je obraniti turški napad. Turki so 2 točki boljši za enkrat. Dobrih 6 minut do konca tekme. Arslan. Prodor Arslana, še enkrat prodor Turkov po našem broč. Erdogan meče tam z 9 metrov, ima številko 9. Dobro je zgrešil tole Jaka Laković. Osebna napaka Arslana. Po ena osebna napaka šele v tej zadnji četrtini tako slovenske kot turške reprezentance. Dve menjavi v slovenski peterki, Boštjan Nagbar, Rašo Nesterović, obhajata Marko Milić in Jaka Laković. Tako odgovarja seveda tudi Tanjević, Kurtogluja, ki ima 4 osebne, zdaj pošilja na klop, namesto njega pa v turški peterki Peker.
Pinker, ki je to tekmo dobro začel, namreč dosegajo kar 7 točk. Bečirović. Udrih. Posebna napaka Gönlund. Druga turška v zadnji četrtini. Treba bo seveda doseči točki iz tega napada. Še enkrat ste videli. Posebno napako z nogo jo je napravil turški košarkar Kerem Gönlund. Magmar za 3 točke. Magmar je zadel za 3 točke. Dobro. Druga trojka Magmarja. Te spremembo v vodstvu 72-71 vodi Slovenija. Vsak pobranjen napad turške reprezentanci je sedaj le sila pomemben. Zdaj bo seveda odgovornost večkrat prevzel Pekar ali pa Erdogan, ki sta med bolj izkušenimi. Zdaj Pekar, dvojni skok tam naših, takole je treba zapreti pot do našega obroča. Rašen Zderović je zagrabil žogo, Slovenija ima napad. Beno Udrih. Lepa asistenca proti Rašku Misteroviću. Bravo Beno še enkrat. Odlična igra Udriha se gajle. Slovenija vodi 74-71. Toda zaostaja Turčija le za trojko. Dobrih 5 minut do konca tekme. Peker. Erdogan proti Sanju Bečiroviću. Dobro Sanju Bečirović proti Erdogana v obrambi. Velik del turškega napada je zdaj potekal. Akjol bo šel sam na obroč. Jasno? Dobro. Mi pa zdaj lahko igramo sreda na dolg umirjen napad. Naši zdaj ne smijo preveč kiteti, ne zbezati v teh trenutkih, ko imamo 3 točke prednosti. Osebna napaka nad Magmarjem. Osebna napaka Arslana nad Magmarjem. Tule je številko 7, Ender Arslan. Slovenija vodi 74-71. Še nekaj časa bo brez prostih metov pri osebnih napakah, kajti Turki imajo 3 osebne, naši košarkarji celo eno samo. Kar lahko pride prav v tele zadnji četrtini, do konca katere 5 minut in 5 sekund, ko je seveda košarkarski lisjak Bogdan Tanević vzel minuto odmora. Oglas. Naši košarkari vodijo 74-71, dobro igrajo sedaj v zadnjih minutah. Izvrstna igra predvsem Bena Udriha recimo, ki je za 2 točki metal kar 5-5. V odločilnih trenutkih je vedno zadeval, dodal je tudi eno. Dvojko, prav tako naši dvakrat dobro v obrambi. Kole ne bi bilo tistih napak, da bi Turki dosegali lahke koše, predvsem takšnih je bilo recimo v prvih 3 četrtinah, potem bi se lahko nadejali tudi končnega uspeha. To, da v košarki se nikoli ne ve. Spomnite se tega svetovnega prvenstva, pa tekme Kitajska Slovenija recimo, pa tekme Porto Rico Italijo recimo in še tekem, ki so bile odločene v zadnjih sekundah. Turki so recimo dobili v zadnji sekundi tekmo proti Brazilcem. Naši košarkari pa imajo zdaj 3 točke prednosti. 74-71 vodi Slovenija. 5 minut 5 sekund do konca tekme. Žoga našim, osebni napadi napaki Turkov, ki imajo 3 osebne, naši pa eno. Brezec. Zdaj je spet agresivna turška obramba. To smo videli tudi v prvem polčasu. Tedaj naši niso imeli prave rešitve napadu. Ali bo zdaj Beno Udrih, ki je razigran, pokazal, kako je treba igrati. Rašen Sterov iz razdalje. To seveda ni njegova naloga. Spet izgubljen napad naših. Erdogan, Atšir. Po žogo gre Erdogan, ki zna tudi v tule recimo zadeti za 3 točke. Dobro prevzema tam Rašen Sterović. Pa Brezec proti Gönlundu, dobro obrambi. Turški napad se izteka. Brez osebne napake treba odigrati, vendar tule je zadel. Acur je zadev za izanačenje trojko v zadnji sekundi. Ali je to mogoče? Proti nam vedno nekdo zadane trojko v zadnji sekundi. Zadev je recimo Kitajec. No, zdaj pa tisti, na katerega sem opozoril, da razigram. Beno Udri, kakšno tekmo sedaj spremljamo tule v Super Areni, vse tam in še 4 minute. Prav do zadnje sekunde se bomo tresli, seveda tudi turški navijači se bodo tresli. Erdogan, prav tam Nesterović na koncu, pomoči Sanja Bečirovića, osebna napaka nad Sanjem. To je zdaj četrta turška in seveda naslednje bodo pomenile tudi 2 prosta meta slovenski reprezentanci. Tudi to zna biti odločilno, sedaj je, ko je tako napeto, kot že dolgo ne. Prvi nastop slovenske reprezentance na svetovnem prvenstvu in tule velika možnost uvrstitve kar v četrtfinale. 77, 74 in 70.
Arsenal ima sicer 31 napake, no to niti ni tako pomembno v tem trenutku. Bolj pomembno je, da bi naši ta napad končali s točkama. Nesterović, tako, tako. Spet Sani Bečirović v pravem trenutku spravo žogo proti Nesteroviću. 5 točk prednosti, ali verjamete ali pa ne. To je največja prednost slovenske reprezentance na tekmi sploh. Gelnum. Tanević pripravlja ponovno Kurtoglja tam na klopi. Za 3 točke zdaj meče kdo? Acur je spet zadel, že druga njegova trojka. Med za 3 točke je seveda močno rože Turko, treba ga je preprečiti. Vodimo samo za 2 točki, 79-77, 4 minute do konca. Boštjan Nagbar, Beno Udrih. Spet Beno Udrih, bravo Beno, bravo Beno. Danes lahko reče mirno najboljša partija Bena Udriha na tem svetovnem prvenstvu. Upajmo, da bo to na koncu pomenilo tudi zmago slovenske reprezentance. Še vedno je veliko, veliko do konca. Erdogan bo vrgel za 3, jasno je bilo to. Preko Sanija Bečirovića tudi Erdogan za 3 točke. Turki takole s trojkami zmanjšujejo seveda težko dane naše točke v napadu. Mi dosežemo 2 točki, Turki pa vračajo s trojko, najprej Acur, zdaj pa Erdogan. No, tudi Beno Udrih ima pravico, da kdaj zgreši, jasno. Vodimo samo točko, 1.80-80. Tu bi bilo dobro vzeti minuto odmora. Je že tu, minuto odmora je tu. Beno Udrih vsega ne bo mogel, sam seveda je pa Beno naš najboljši strelec tekme z 18 točkami. Turki pa s trojkami drži ravnotežje. Najprej zadev za 3 točke. Acur v zadnji sekundi turškega napada. Zdaj je trojko dodal preko roke Sanija Bečirovića, tudi Erdogan. Turki so seveda nepopustljiva reprezentanca. O tem recimo govori njihovi rezultati na tem svetovnem prvenstvu. Litvo so premagali v finišu za 2 točki. Brazilijo v finišu za točko. Tudi za Avstralci je bilo težko. Na koncu so v finišu Turki prav tako bili boljši za 7 točk. Upajmo, da tokrat ne bo tako, da bodo v finišu boljši slovenski košarkari, ki zdaj vodijo za točko, vendar Turki bodo imeli po minuti odmora priložnost, da ponovno prevzamejo prednost na tej tekmi. Kajti samo točko zaostaja turška reprezentanca, zdaj bo pomembno obraniti kakšen napad Turko in seveda ne delati napad v napadu. 2 minuti 28 sekund do konca tekme osmine finala svetovnega prvenstva. Naši košarkari bodo nadaljevali s peterico. Primož Brezec, Rašo Nesterović, Boštjan Nagbar, Beno Udrih in Sani Bečirović. Peterica Turkov, gotovo bo Tanević dal na parket tiste najbolj izkušene Kutleja, ki ga zdaj nekaj časa ni bilo. Kutla je že tam, pa seveda Erdogan, pa Pekar, pa na branilskem položaju Acur, ki je že zadel eno trojko, in Kurtoglu. Seveda zdaj tako Aleš Pipan kot Bogdan Tanević. S tistimi košarkari, ki imajo nekoliko več izkušen na velikih tekmah. Napad turške reprezentance vodi ponovno Engin Acur, ki je dosegel 2 za Turke odločilni trojki. Z njima je približal Turke našim in zdaj zadeva tudi Erdogan ponovno. 2 trojke Acur, 2 trojke Erdogan. Turki vodijo. Naši košarkari seveda vedo, da je Erdogan tisti, ki lahko odloči. Tokrat je Erdogan preveč sam, Bečirović, Nesterović. Nesterović bi tole lahko odigral proti Kurtoglju, saj recimo na osebno napako, kajti Kurtoglju ima 4 osebne. Nesterović je metal preveč daleč od obroča. No in zdaj je čas zaveznih že Turkov, kajti do konca manj kot 2 minuti. Turki pa vodijo 83-81. Acur, Kurtoglju, pa Primož Brezec. Tule je sam na trojki Pekar. Pekar je zadel za 3 točke, sedaj tudi Pekar, center turške reprezentance, in Turki so šli na 5 razlike. Bečirović za 3, Bečirović za 3, odličen skok Brezca, bravo Primož Brezec, bravo Primož Brezec. Brezec vrača upanje našim. 86-83, Slovenija zaostaja za 3 točke. Na hitro so Turki sedaj prišli do prednosti 5 točk. Zadnjo trojko, ki jo je zadel celo center Tale Kaja Pekar, številko 14, v ponovljenem posnetku vidite njegov zadetek. Do konca tekme minuta 26 sekund. Turški košarkarji seveda tule zdaj slave. V tem trenutku so oni bliže zmagi kot pa slovenski košarkarji. Tudi zadovoljna klop, tule levo je bil Miha Tizić, recimo, ki se na danes omenil. Napad turške reprezentance. Ko bi zdaj naši branili ta napad, bi imeli priložnost seveda v napadu.
Acur, ki je izvrstno vodio svoje peterke, pa Erdogan, dve trojke je zadev, ko je bilo najbolj potrebno, Bečilović je napravio sedmo napako, naši še nimajo bonusa, torej brez prostih metov Erdogana, v tem primeru Bečilović, tretja sedma napaka, vendar čas, to je treba vedeti, dela za Turčijo. Minuta 12 sekund je do konca tekme. Turčija vodi 86-83 proti Sloveniji. Erdogan in Bečirović, pa Acur in Beno Udri. To bo sta zdaj dva pomembna dvoboja. Kutla je tudi seveda pri turški postavi na parketu. Spremlja ga Nahbar, Erdogan prezima ga Nesterović. No, to je tu igral mnogo, eden naših. Seveda to je vse voda na mlin turški reprezentanci. 24 sekund imajo ponovno napad Turki, ki vodijo za 3. Smo v zadnji minuti tekme. Tule Kutlaj, turški zvezdnik, Bogdan Tanjević. Pred uspehom karijere, kar se tiče vodenja kakšne reprezentance na svetovnih prvenstvih. Pa naš kapitan Raša Nesterović. Kurtoglu. Turki bodo seveda igrali na dolg napad, to kaže tudi tam Bogdan Tanjević. Erdogan. Zani Bečirović napravi še eno sedmo napako. Tako da Turki dobijajo nove in nove napade 24 sekund. To seveda ni dobro, to seveda ni dobro. Kajti naši zostajajo za 3 točke, do konca pa samo še 46 sekund. Samo 46 sekund tekme med Slovenijo in Turčijo v Saitami na Japonskem. Erdogan. Poglejte, kako Turki mirno igrajo. Žogo je prijel Erdogan, izkušen turški košarkar, ki bo podal navzven, seveda. Dobro, zdaj Beno Udrih je presekal ta napad. Slovenija zaostaja za 3 točke. Boštjan Nahbar. Kakšen met Nahbarja. Prehiter, mislim, da nepotreben. Nepotreben met tole Boštjana Nahbarja. Prehitro. Bilo je še dovolj časa tudi za med za 3 točke. Seveda Boštjan Nahbar je v silni želji, da bi izid izanačil, tako je poskusil z metom za 3 točke. No in sedaj je turška reprezentanca na pragu zmage. Sedaj je turška reprezentanca na pragu zmage, kajti do konca tekme 16 sekund in 2 desetinki, čeprav na vaših zaslonih 17 sekund. Slovenija pa zaostaja 83-86 in zdaj je veliko, veliko vprašanje, kaj lahko naši fantje še napravijo v tej tekmi osmine finala svetovnega košarkarskega prvenstva. Seveda v košarki je možno prav vse. To ve tudi Raša Nesterović, naš kapetan, ki je zdaj pri 30 letih skupaj z Markom Miličem, najizkušenejši v slovenski reprezentanci. Ali bo da je Aleš Pipan znal dati tiste prave napotke, ki bi še dvignile rešile slovensko reprezentanco. Turki igrajo dobro, Turki igrajo res vrhunsko, lahko rečemo sedaj v odločilnih trenutkih. Na to sem opozarjal, Turki so na tem svetovnem prvenstvu v končnici vedno samo proti Grkom in Jaspod Arsino odigrali izvrstno in tiste tesne tekme vedno dobili. Bogdan Tanjević je seveda vrhunski trener, ve kaj dela in če bi tole turško reprezentanco, ki jo je cilovito pomladil, popeljal v četrtfinale, bi bil skoraj, da lahko rečemo, turški nacionalni junak. Brezec, Nahbar, Nesterović, Beno Udrih, Slani, Bečirović bodo zdaj skušali rešiti, kar se rešiti da. Turki seveda lahko žogo drži do konca, kajti do konca je samo še 16 sekund in 2 desetinki. Če smo natančni, Turki so zaenkrat dobro držali žogo sedaj v ključnih trenutkih, bolje kot prej. To da pomembno je, kaj se bo zgodilo sedaj v 16 sekundi. Kaj bodo napravili naši? Naši imajo tudi že izkoriščen bonus. Posledna napaka nad Erdoganom. Ali je Erdogan tisti pravi, nad katerim je treba napraviti osebno napako? Na nekom jo je bilo treba, to je popolnoma jasno. Erdogan je najboljši turški strelec na tem svetovnem prvenstvu. Mora biti pa se lahko tudi njemu za 3 roka sedaj le. Turki vodijo za 3 točke. 86-83. Prosta meta ima Serkan Erdogan. 4 točke prednosti turški reprezentanci in Turki se seveda sedaj leži vidijo v četrtfinalu tega svetovnega prvenstva. Erdogan zelo zelo miren, Beno Udrih, ki danes igral izvrstno, sam ni mogel vsega sedaj le v zadnjem delu tekme. Turki pa so v tem trenutku, mislim da, v četrtfinalu svetovnega prvenstva, kaj ti vodijo za 5 točk. Za 5 točk vodi turška reprezentanca, kaj lahko
Sedaj je napravil naši tele minuti odmora, kaj je pripravilo naše strokovno vodstvo, gotovo hiter met, mora biti za tri točke, vendar Turki so dobri tudi v obrambi. Turki so tule že objeti, že se vidijo v četrtfinalu svetovnega prvenstva, resnicija ljubo so, sedaj je z eno nogo že v njem. Zmagovalec tekme bo v četrtfinalu igral svetovnimi podprvaki Argentinci, ki so tudi olimpijski zmagovalci. Argentina je danes na prvi tekmi premagala Novo Zelandijo, v drugi tekmi osmine finala pa so bili Litovci boljši od Italije. Gotovo veste, tista reprezentanca, ki danes izgubi na tem svetovnem prvenstvu, ne igra več, kajti reprezentanca igra za razvrstitev samo od 1. do 8. mesta. Tiste od 9. do 16. ne več. Do konca torej še 13 sekund in 4 desetinke. Boštjan Nagbar, pa Beno Udrih in Sani Bečirovič, Rašo Nesterovič in Primož Prezec so pri naših na parketu. Tule je Bogdan Tanjević. Beno Udrih. Prevzel ga je visoki Kurtoglu. Za tri Beno Udrih. Ni šlo, odličen ponovno Brezec. Spet Primož Brezec, ki se bori do zadnje sekunde. Brezec prav kaže, kako se je treba boriti, pa čeprav je ta tekma realno izgubljena ali pa vsaj težko, težko dobljena. Sašo Ožbolt na klopi danes ni dobil priložnosti. Dani zaradi poškodbe ni mogel na evropsko prvenstvo, tokrat je na svetovnem. Zdi pa se, da bodo naši ostali tule za malenkost, malenkost prekratki, da bi se vrstili v četrtfinale. Primož Brezec. Vedno zanesljiv na vseh tekmah naših na tem svetovnem prvenstvu, Primož Brezec, naš najboljši skakalec v napadu, 88-84. Do konca tekme, sami vidite, 6 sekund, tako je osebna napaka, jasno da spet na Erdoganu. Turki so seveda dovolj zviti, da bodo iz avta, iz strani podali žogo tistim svojim košarkarjem, ki so dovolj izkušeni, da zadenejo tudi v odločilnih trenutkih. Sani Bečirovič mora sicer na klop s petimi osebnimi napakami. Veliko, veliko dela je imel Sani v obrambi, predvsem z Erdoganom. Večinoma ga je kar dobro opravil, dosegajo tudi 13 točk. Turki pa objeti slavijo. Mislim, da na koncu bomo morali priznati zasluženo zmago. Naši košarkari so tudi na parketu dvorane tule vsaj tam mi dali od sebe vse. Vendar, če je nasprotnik boljši, je pač boljši. Danes v slovenski reprezentanci ni bilo mladega Uroša Slokarja, tudi on je gotovo manjkal, da bi se slovenski košarkari uvrstili v četrtfinale tega svetovnega prvenstva. Turki pa takole z Erdoganom prihajajo do vodstva 94-80. Jaka Lakovič bo še metal za tri točke in takole se tekma končuje. Turčija je premagala Slovenijo na svetovnem prvenstvu 90-84. Turki so torej prišli v četrtfinale za slovensko košarkarsko reprezentanco. To je bil nastop, ki smo ga spremljali, žal tudi zadnji. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, malce se odahnimo, potem pa se še enkrat vrnemo v dvorano Super Arena. V Saitami, tole so številke, ki so seveda sami po sebi dovolj zgovorne. Turki na koncu boljši v skupnem metu, pri metu za tri točke so svoj odstotek popravili prav v odločilnih trenutkih, to sta bila predvsem Acur in pa preizkušeni. Erdogan v skoku naši ponovno boljši za 10 skokov, vendar vse skupaj ni pomagalo, da bi se slovenska košarkarska reprezentanca ob svojem premiernem nastopu na svetovnem prvenstvu uvrstila kar v četrtfinale. Cilj naših košarkarjev pred odhodom na Japonsko je bila uvrstitev v osmino finala, no in to so naši košarkarji dosegli. Odigrali so nekaj vrhunskih minut, more biti ne nobene prav vrhunske tekme v celoti, vendar po drugi strani razočarali tudi niso. Imeli so sicer nekaj sreče, vendar ta v športu je potrebna in slovenski košarkari so imeli prvič, da so se uvrstili v osmino finala. V tekmi, ki se je pravkar končala, pa so bili Turki na koncu, moram reči, zasluženo boljši. 94-80, na koncu 6 točk razlike za turške košarkarje, ki so imeli v odločilnih trenutkih predvsem nekaj več razigranih igralcev,
Acciuria in Erdogana, prvi stampat od Pekarja, medtem ko je bil slovenski reprezentanci ob zaključku za koš nasprotnika, pravzaprav najbolj nevaren, Lebeno Udrih, ni bilo prave pomoči tudi ostalih, Primož Bredec je pogumno skakal v napadu, Boštjan Najbrž tudi dal trojko, tudi vse skupaj je bilo žal premalo za četrtfinale tega svetovnega prvenstva. Moram sicer reči, da so naši košarkarji ne na naši tekmi imeli tisti pravi pristop, res so hoteli pokazati, da so na tem svetovnem prvenstvu ena boljših reprezentanc. Zanimivo, da je to tudi mnenje vseh naših novinarskih kolegov iz drugih držav, toda malce premalo zbranosti na koncu, nekaj nepotrebnih odprtih metov so mogoče turškim košarkarjem in ki so to s pridom izkoristili, tako je zadel trojko Kaja Pekar, center turške reprezentance in vse skupaj se je končalo tako, kot ste lahko videli sami pred nekaj minutami. Zmago Turčije, ki bo v četrtfinalu tega svetovnega prvenstva igrala proti Argentini, ki je danes, to vidite na zaslonu, v uvodni tekmi osmine finala premagala Novo Zelandijo, medtem ko je Litva po drugi tekmi osmine finala izločila tudi Italijo. Slovenski košarkari torej ob svojem prvem nastopu na svetovnih prvenstvih v osmini finala vrstili so se torej od 9. do 16. mesta, cilj so izpolnili, na koncu pa bo jasno ostal grenak priokus, da bi lahko danes proti Turkom iztržili več. Vendar, kot sem dejal, Turki so bili boljši in njihova pot v četrtfinale je zaslužena. Tudi našim košarkarjem pa ne gre prav ničesar očitati, borili so se po svojih močeh tudi na tej tekmi. Videli ste, kako je tudi klop naše reprezentance živela s tistimi, ki so bili na parketu in slovenska košarka je konec koncev, čeprav s porazom ob slovesu, potrdila, da je v evropskem in svetovnem vrhu. Naši zdaj odhajajo domov, svetovno prvenstvo pa se bo seveda nadaljevalo tudi na naši televiziji s prenosom nekaterih najbolj zanimivih tekem. Za danes pa lep pozdrav in nasvidenje iz dvorane Super Arena v Saitami. Ranika, brez osebne napake in potem, kaj se je zgodilo zdaj tam, poglejmo, ali se je iztekel napad, žoga se verjetno ni dotaknila.